Nisem pričakovala, da bo vojna to vse uničila in da se to bo podaljšalo. Sem bila v razkoraku med tistemu, kar sem pustila v Sarajevu, starše, taščo, tisto, kar sem imela, prijatelje. Znači, eno življenje, drugega nisem znala. Znala sem samo Ljubljano kot počitnice vsak leta, ne? In službeno, ko prideš poslovno. In naenkrat prideš sem, v to svoje, in ti si tak tujec, tak sovražnik, takšen begunc, da te vse gledajo. In to te boli. Ni to več niti, to te boli. Boli. Mi smo nehali delati sa 6. aprilom, 3. aprilu je bila sobota, moj Boris je imel rojstni dan in tedaj že ni se moglo praznovati, tako kakor se je zmeri praznovalo na veliko, otroci, sošolci, tako naprej. Je bilo vse že pokalo, čutilo se naokroga, ne. Mi smo mislili, da je to samo kratko nekaj, malo se poka gor na enem delu Sarajeva in medtem sem jaz pa nehala, moja firma je prva dobila granate in smo nehali iti v službo. Pol se je stopnjevalo. In ker mi živimo v 5. štuku, smo skozi bili v pritličju, v kleti, v enem stanovanju, vsi smo šli dol z otroci, oziroma družine. Kako sem jaz, zakaj sem jaz tega 18. maja, 17. šla gor v stanovanje nekaj vzeti in je telefon zazvonil in taj kolega me je poklical, usoda. In je rekel, Marjana, zdaj te lahko tebe in sina spravim na avtobus. Mame in otroci so sami bili, to je bilo obup, tega se ne da na tisoče nas, avtobusov, ne vem koliko. Scena katastrofalna, otroci jočejo, dojenčki, lačni vsi, živčni vsi, bojimo se. Prvo, jaz sem tudi čustveno vezana za Slovenijo. Končala sem te, hotela sem roditi v Sloveniji. In slučajno se je zgodilo, da pač voda je šla in sem rodila v Sarajevu. Sem že imela 3-krat karto v žepu, da grem v Ljubljano. 3-krat. Evo, na koncu me je usoda pripeljala. Trebala sem iti delati v Ljubljani, sprejeta bila v pošti. Mož je rekel, a se bova poročila. Ko mi je mož umrl, sem trebala iti v Ljubljano, pa je umrl mi dan prej. Drugi dan sem trebala iti. In sem ostala. Meni je soseda povedala, mi je rekla, da bi bilo zelo dobro, da grem vzeti status begunca. Ker po določenem cajtu bi se lahko zgodilo, recimo, da se vojna konča, kot smo predvidevali, in pol te sam vržejo ven, a ne, greš iz države. Nimaš kaj več tle iskati, nimaš dokumentov, to pravi, a ne. Tako da sem srečo imela, da sem dobila tisti begunske kartončke in za začetek tudi nekaj hrane, a ne. Ker pol avgusta se je resno začelo, ker sem videla, da ne bo šlo in da nimam kaj, da moram ali delati ali res samo Rdeči križ, povratka ni bilo tega. Pol sem pa že delala in služila denar, pa nisem mogla imeti več pomoči, kaj sem. Prva soseda, ki me je tudi sprejela, ko sem prišla v Ljubljano, nobeden drug me ni sprejel, nobeni sorodniki. In je rekla, zdaj se gre za res, a ne, ker skozi ona bila tista, kar me je usmerjala. Če ne bi njo ubogala, ne vem, kaj bi bilo danes.
Sina sem dala v osnovno šolo, redno slovensko, jaz sem pa iskala službo. In sem septembra on v šolo, jaz pa delati po hišah, pospravljati prvo. Kot čistilka pri 3 družinah. To je pomenilo vsak drug dan ena družina, a ne? Pač so bili res intelektualci, to kao jaz sem diplomirani ekonomist, je razlagal, ne bo on meni dal tako. In sem res imela krasne družine. Ko sem to nehala, naslednje leto je videl gospod, da je že cajt, da bi dobila kakšno službo, malo več denarja in kakšno boljšo službo, mislim boljšo, da imam nekaj rednega mesec dni plačo, a ne? Mi je pa najdel na Domu Tabor delati. Kolikor da je bilo težko, je pa ena velika izkušnja. Mislim, da tisto treba vzeti kot izkušnjo, a ne, eno tako dobro, a ne. Spoznaš, kakšen je dom, kakšni so ljudje, starejši, kaj se vse dogaja, kako živijo, praznujejo. Vse. Sistem je bil takšen, da begunci, vsak te gleda, kakšen si, oblečena nisem bila lepo, govorila nisem dobro, bolj sem bila suha in za nič kot ne vem kaj, a ne. Ni vsak bil navdušen, da ene gospe mene niso pustile delati v sobah pospravljati. So rekle, Bosanka že ne bo meni v sobo prišla. Ker sem jaz 2 leti delala na Domu Tabor, tam sem spoznala mojo Bernardo. To in ona je bila moja nadrejena, ampak smo se ujele. In ona je še danes moja prijateljica in ena od tistih, kar je ogromno pomagala, res. Naredila marsikaj. Ratala je prvo kot stroga šefinja, ampak krasna, čudovita oseba in prijateljica. Ona je meni pomagala, v kino kakšno, v gledališče, Traviato gremo. Mislim, to je vse tisto, kar sem si želela, nisem imela denarja, ne. Prvi računalnik, on prastari, ne vem katerega leta, 93-94, dobil moj Boris od te gospe Nade, a ne, smo ga vlekli domov, težke škatle. In tako. To je tisto, kar je lepo, a ne, recimo, ker pol pozabiš, da si lača. Izzivali so ga otroci zelo, tako da, kako je Bosanc določeni, pol je pa spise, kar je pisal, ni mogel brati na dan Prešerna. In je treba to prebrati, ampak je ravnatelj povedal, da se tega ne bo, zato ker je to Stojanović priimek in če je status begunca, tega ne more reči drugim staršim Slovencem, da en tak fant je to tako dobro napisal, a ne. Po 2 letih niso mogli mi podaljšati več. Niso mi mogli nič, niti glavna sestra več ni mogla vplivati. Tudi ona ni mogla, zato ker so preveč se kao angažira za eno begunko, a ne. In slučajno ena gospa, normalno naše gore Lizga rečejo, a ne, takole, je rekla na Prulah, gospod Rabi v ST trgovina, čez noč je zgubil eno, čez nočno delikateso. Pojma nimam, ni stroj, ni nič. Ampak gre se za življenje, za delo. On je rekel, rabim takoj in naučiti se takoj. Pridem tja, pride stranka in kaže 10 dek pol suhe salame. Ne bom tega pozabila, ko bom umirala. Pojma nimam, kaj je pol suha salama, nikako je bom narezala. In mene, to je bilo 98., 99., že nisem delala na delikatesi. In je Bernarda rekla, pridi v hospic, tam so vse take gospe, žalujoči, pa boš malo kavo skuhala, pa klepetala, to ti ni težko. Kako bojo ljudje, to so mislim Slovenci, spet se bojim, kako bom govorila, ne, na delikatesi komaj preživela, zdaj pa tle, a ne. In tako začnem tam delati, pride moški, udovc,
mu je žena umrla, nič nisem vedela. V glavnom je to trajalo skoraj pol leta in več. On je mene takoj zagledal, takoj mu je nekaj bilo, ne vem. 21. v nedeljo pozvoni telefon in on se predstavi in reče, če lahko grem z njim ven. Pogledam sina in rečem, kaj da naredim. V redu, grem. Če pa veste, da klepetam, recimo, če me kdo pozna, me je pa treba videti tisti dan z njim. To je pa bilo klepetanje. Od strahu, od treme, od vsega. Tako, no, poglejte, kako so urejeni, ne? Buonasera, signorina, buonasera. Come bello stare e sognare. In najlepša hvala! Poza! Se primamo za roke in poklon za vse goste! Je pa slučajno ena gospa, tako, prijateljica od prijateljice, povedala, da ne bi bilo dobro, da sem doma, in ker sem bila tudi invalidsko upokojena in vsa nesrečna, ne vem, ali srečna zaradi poroke ali nesrečna, da nič več ne delam, ne, je rekla, najboljše, da ne bi čepela skozi doma, da greš na 3. univerzo nekaj izbrati. In tako sem 2001 začela na umetnostno zgodovino. In sem do danes in je to čudovito. In to je čudovito, krasna družba, nekaj novega, potovanja, samozavest kot ples. Ampak se je lepo končalo, zelo sem vesela, ne mislim nič drugega, kakor da uživam zdaj vse tisto, kar je ustaljeno, recimo, lepo in srečno. 3. univerza, otroci so na svoje, vsi so lepo, midva z možem, ples. Lahko sem hvaležna in srečna, da se je tako končalo. Thank you.